Lepo pozdravljeni na dnevih italijanske kulture. Lani ste lahko spremljali dneve irske kulture, tukaj v knjižnici Ljubljana. Mestna knjižnica Ljubljana namreč od včeraj pa do petka, se pravi 7. decembra, prireja predavanja na temo italijanske kulture. Več si lahko preberete tudi tukaj v knjižnici. Danes sem pa z vami Pija Nikolič, sicer tudi predavateljica na vsake 2 meseca imamo tukaj tudi cikel Vzeto s police, kjer predavam o stripih, ki si jih lahko sposodite v Mestni knjižnici Ljubljana. No, te, o katerih bom danes predvsem govorila, jih lahko vidite bolj v trafikah, niti ne toliko v knjižnicah. Današnje predavanje namreč se osredotoča, torej kot rečeno, na italijansko kulturo in to na italijansko kulturo, ki je izjemno vplivala tudi na naše področje. Govorila bom predvsem o Sergiu Bonelliju oziroma o njegovi založbi Sergio Bonelli Editore, ki jo, tudi če niste zagotovo vedeli, da gre za to založbo, sem prepričana, da poznate, če ne sami, pa vsaj zaradi soseda, očeta, mame, bratranca, kogarkoli že. Imam s sabo tudi nekaj stripov, ki vam jih bom dala tudi kar okoli, zdaj to niso vsi, to so mogoče te, ki se najbolj dobijo v Sloveniji, se pravi Dylan Dog, Zagor, Tex, Martin Mister, Nathan Never, Mr. No, tele so sicer še tole v srbo-hrvaščini, oziroma nekateri tudi v hrvaščini. Vemo pa tudi, da izhajajo danes še vedno v slovenščini, namreč zakaj so bili ti stripi tako popularni na našem teritoriju? Verjetno tudi zaradi tega, ker je bila enostavno distribucija lažja za to, da je prišla torej v Jugoslavijo. Predvsem pa je šlo tudi zato, da na primer v Jugoslaviji smo imeli to tako imenovano komisijo za šund, ki je določene stvari cenzurirala in med drugim so bili tudi mnogi stripi. Disney je bil recimo 2-krat cenzuriran na področju bivše Jugoslavije in to je bilo za časa, torej začetki po vojni, po drugi svetovni vojni in za časa bombardiranja NATO. Nekaj o avtorskih pravicah bomo povedali sicer kasneje, ampak kar pri tej drugi verziji so bile bolj namreč pravice v igri. No, pa se vrnimo kar s krajnim začetkom, zaradi tega, ker ob 8. sledi že naslednje predavanje, tako da upam, da ne bom takrat zavlekla. Pred nami vidite Sergia Bonellija, danes že pokojnega, oziroma natančneje pokojnega od leta 2011. On sicer velja za tega glavnega človeka, založba nosi njegovo ime, vendar založbe ni začel on, ampak v resnici njegov oče Giovanni Luigi Bonelli, ki je tudi človek, ki je na svet spravil Texa. Se pravi, Tex je še danes najbolj prodajan italijanski strip. Tukaj govorimo o cifrah 150 do 150 tisoč izvodov mesečno, kar je za naše pogoje sam nepredstavljivo. Je res, da imajo eno dobro plat ti stripi, da stanejo pač med 2 in 3 evre in so zaradi tega tudi zelo priljubljeni. Praktično nikjer na svetu ne morete dobiti za tako nizko ceno 100-stranskega stripa, če tudi je črno-bel, nad čemer so se na primer Američani zelo zgražali, kaj Dylan Dog recimo je šel v Ameriki. Ampak še danes pa tudi drugi najbolj prodajni strip v Italiji ostaja Dylan Dog s 120 tisoč mesečnimi izvodi. Mnogo teh stripov pa seveda izhaja tudi še danes. Ken Parker recimo samo še na vsake toliko časa in v bistvu ne pač direktno vsak mesec, tako da je v bistvu bolj kot ne občasnik. No, torej, leta 1932 se je Sergio Bonelli tudi rodil, seveda pod velikim vplivom njegovega očeta. Mama je bila v bistvu pri tej založbi, ki jo sta jo imela z očetom, tudi direktorca, tudi potem, ko sta se razšla, sta še vedno v bistvu vodila založbo. Evo, da pokažem še mladega Giovannija, to je njegov oče, v teh zgodnjih letih, v bistvu je umrl 10 let pred svojim sinom, se pravi leta 2001 je umrl in je v bistvu tudi do svoje smrti spremljal, kaj se dogaja v založništvu Texa, se pravi tako pri scenariju kot pri risbi je tudi sodeloval in verjetno tudi zaradi tega, ker je bil to njegov res tak
hčerinski produkt, ali kako naj rečem, ga je verjetno ostal tudi na tako visoki kvaliteti in zaradi tega ostal tudi še vedno tako zelo popularen. Zdaj, njegova zgodba je nekako taka, da on je, se pravi, leta 1940, ko je imel Sergio komaj rosnih 8 let, ustanovil založbo in v tej založbi je že začel se ukvarjati predvsem s stripi. Zdaj, stripi je bilo tako, da so v resnici tam za časa 40 let stripi začeli prihajati na zeleno vejo. Začeli so postajati popularni, v Ameriki so se takrat začeli superjunaki razvijati, na področju Jugoslavije govorimo o teh prvih stripih, ki sploh prihajajo. Ampak potem, ko je prišla druga svetovna vojna, si lahko mislite, da pač seveda je bila to prva stvar, ko so ljudje lahko nehali delati, zaradi tega, ker je bil to nek luksuz, niso imeli niti prostora, kje bojo risali, niso imeli možnosti, kje bojo izdajali, glavnem niso imeli niti sredstev, predvsem pa imajo striparji, da ne rečem problem, da so ponavadi na nasprotni strani od okupatorjev in jih seveda fašistična Italija nikakor ni mogla vzeti za svoje, zaradi tega, ker so ponavadi delovali ravno protisistemsko, opozarjali so kritično, kljub temu, da se mogoče na prvi pogled, sploh če pogledamo tako kakšne Zagore, si lahko mislite, da izpade zelo nekritičen strip in ga danes predvsem, od tega tudi še pridemo, izjemno lahko kritizirajo feministke, na kar seveda ljudje leta 1940 nikakor niso bili pozorni. No, založba, ki jo je ustanovil Giovanni Bonelli, se imenovala Casa Audace Editrice, kasneje je bila potem, ko jo je prevzel Sergio Bonelli, preimenovana v Sergio Bonelli Editore. Vmes se je nekaj, v bistvu se je zgodilo še to, da je bilo nekaj podzaložb oblikovanih, ki jih je potem v bistvu Sergio Bonelli tudi združil. Cepin je bila ena od teh glavnih, ki je bila za periodični tisk, pa recimo Dampier je izhajal pod eno drugo in podobno. No, ena od pomembnih etap Giovannijevega življenja je bila tudi spoznanje Aurelija Lepinija, človeka, s katerim sta potem praktično do 140. številke sama delala teksta in to na redni mesečni bazi. No, tukaj pa vam pokažem en strip, ko ga dobro vidite, tako da ga bom en mačkan pobližala. Imenuje se Occhio Cupo, kar pomeni tako temne oči. Takole, to so v bistvu naslovnice, kot vidite, zelo pravzaprav spominja na teksta, se pravi, govorimo o neki taki pol ranger, pol superjunak varianti, ampak ena možnosti, zakaj tale Cupo ni preveč uspel, je tudi ta, da je šlo pravzaprav za buržujskega junaka, ker kot bomo kasneje videli, so pravzaprav vsi Sergio Bonelli Editore junaki, torej beli moški, nižjega razreda, brez denarja, pravičniško usmerjeni, pa če tudi mogoče ne na najbolj neegoističen način, kot bomo lahko videli pri nekih. Ampak ta je bil pa recimo, isti čas se je pojavil kot tekst, ampak mu enostavno ni uspet. Tukaj zdaj že govorimo, se pravi, po vojni, leta 1948 sta tekst in Occhio Cupo oba začela izhajati, ampak ta se enostavno ni obdržal. To je šlo v bistvu za nekega, imel je take nastavke malo kot Batman, se pravi, še zmeraj govorimo o torej ravno to predstavniku neke buržoazije, nekem imetniku kapitala, imetniku moči. Medtem ko pol v kasnejših stripih bomo videli, da tisti, ki si želijo kapitala ali pač moči, bojo enostavno nasprotniki, zlikovci, tisti, proti katerim se maščuje in jih torej pravični Bonellijev junak ponavadi tudi sam napada. Sicer hecam je, ker so pač enostavno s tem Occhio Cupo računali na blazno večji uspeh, kot za pri tekstu, zaradi tega sta se njemu z Lepinijem na začetku zelo veliko bolj posvečala. Pa še ena stvar je bila tukaj. Tale je izhajal v velikosti A4 format. Format, ki ga imate zdaj tamle v roki, se imenuje Bonelliana in je uspel med drugim tudi zaradi tega, ker je bil narejen na način, da lahko s temi cirka 16 krat 12, ne, 16 krat
21 cm, paše ravno v ta žep modre delavske halje, s katerimi so se pač seveda tudi mnogi delavci potem lahko, se pravi z nekim belim moškim nižjega razreda, so se že tako ali tako lahko identificirali, hkrati pa niso rabili tako A4 formata nekaj zlagati, ampak so ga enostavno dali v ta žep in so ga lahko nosili s sabo, ko so na primer šli na vlak na delo ali pa na avtobus ali pa kakorkoli je že šlo. No, leta 1948 torej te dva stripa začneta izhajati. Pa še ena stvar je bila, tale cena tega je bila 30 lir tedanjih, medtem ko je bil Tex, je stal tedanjih 15 lir, kar si lahko predstavljate, da kakorkoli kvaliteta ali pač ne, tudi danes govorimo, da bi verjetno marsikater strip v Sloveniji lahko izhajal veliko ali v večji meri, ali pa bil bolje razprodajen, če bi imel nižje cene in mehke platnice, ampak slovenski založniki mehkih platnic žal še ne zlorabljajo tako, kot bi jih lahko. Ko sem prej govorila o 120 000 izvodih na mesec, se je treba zavedati, da na primer to je nekako primerljivo s tem, koliko številk slovenskih novic izide v Sloveniji vsak dan. Se pravi, slovenske novice, ki so res praktično pri vsakem četrtem človeku ali naročene, ali pač ne, najbolj prodajani slovenski časnik med drugim, izide toliko pač stripov mesečno. Medtem ko pri nas, če govorimo o stripih, govorimo o 300 do 500 izvodih enega posamičnega stripa. Tako da, na primer, to, da je bil zdaj Ivan Cankar na Slovenskem knjižnem sejmu razprodan, ker mislim, da je šel v 500 ali 600 izvodih, je tak dosežek, ki ga enostavno v slovenskem stripu že dolgo ali pa pač sploh še nismo videli, tako da to, da je šel po natisk praktično 3 mesece potem, ko je izšel, je zelo fenomenalno in tudi upamo, da se bo strip na tem, ki tudi pri nas malo izboljšal oziroma njegov status. No, jaz se pa vračam zdaj še majčkar nazaj do robca, se opravičujem. Se veste, kako je po zimi. Ampak da se vrnemo nazaj v Italijo, v pozna 40. leta. Naj vam še povem, da so tega Okio Kupo potem nadomestili z Orlandotom, kako to prevedel, neranljivim, nepremagljivim, glavnem Orlando Invincible, ki je pa tudi izhajal ene par let, ker so rekli pač, ja, zakaj pa ne bi imeli več stripov, če pa jih lahko imamo. No, tole je Aurelio Galepini, narisal sebe v avtoportretu, mogoče ste že videli tale njegov podpis Galep, to je tudi njegov v bistvu vzdevek. Bil je tudi Galepini v Makarski, mislim, da če se ne motim, že kar nekaj let nazaj, takoj po slovenski osamosvojitvi, no, v glavnem je prišel neki okoli, danes imate v Makarski en izjemen strip festival, ki se ravno s takimi torej Bonelli in podobnimi žanrskimi stripi ukvarja veliko bolj kot mogoče katero od drugih sorodnih festivalov, ki jih imamo v naši regiji v bližini. No, ta avtor je žal leta 1994 tudi premenil do svojega, tako kot scenarist, je tudi on do svoje smrti risal Texa, kot vidite, se tudi tukaj pač upodobil s Texom na konju, ne. Zelo zanimiv, se res, da so živeli v starih časih, ampak lahko bi se pa kdaj preoblekali, ne, se včasih tudi malo pošalimo. Mimogrede, on ne samo, da je risal vse te zgodnejše tekste, ampak je do 400. naslovnice, ker potem so se začeli še počasi menjavati, do 400. naslovnice je on narisal prav vse naslovnice, ki jih imate za Texa. Je pa bil scenarist tudi za nekaj zgodnih Zagorjev, ampak to je tako, ko so enkrat prišli v ta Sergio Bonelli editore Krog, so bolj kar tako malo se seveda menjavali en med drugim, vse tudi, če pogledate noter v te strip albume, vidite, da praktično 2 epizodi v enem albumu, tako da se je zapolnilo njih 100 strani, sta lahko čisto popolnoma drugačni risbi, no, mislim, vsaj do neke približnosti. No, tukaj pa se vračamo k Sergiu Bonelliju.
Se opravičujem. No, da bi Sergio ločili od njegovega očeta, torej Giovanna Luigija Bonellija, si je dal vzdevek, pod katerega verjetno sploh iz stripov bolj poznate, in to je Guido Lolita. Zdaj, prav kot scenarist je on debitiral v bistvu šele leta 57, ne, se pravi, to je 9 let po tem, ko je njegov oče začel izdajati teksa. In v bistvu je debitiral tako, da je napisal zadnjo epizodo tega Verdugo Ranch. Franco Vignotti ga je risal, tudi eden od avtorjev, ko so blazno veliko risali za Bonellija. No, njegov prvi karakter leta 1958 pa je bil v bistvu fant iz Daljnega vzhoda, oziroma Ragazzo del Far West, ne? Če se ne motim, ki ga je tudi risal Vignotti, ampak to so eni stripi, ki so pač malo so obstajali, pa so pa nekako šli v pozabo, ker ali niso bili dovolj kvalitetni, pač je bil res da eden od njegovih prvih poskusov. Ampak kasneje je bilo pač toliko več enih stripov, danes tudi ne bom o vseh govorila, zaradi tega, ker to kraljestvo je skoraj, da si upam reči, da je enako veliko kot kraljestvo Marvel, ko govorimo o tem, koliko razvejeno to kraljestvo sploh je. No, pač v poznih 50-ih, zgodnjih 60-ih je začel svojo pot in delal predvsem na stripu Piccolo Ranger. Potem, zdaj malo preskakujem, leta 1960 potem napiše tole Il Guidice Bin, torej miniserijo 6 avantur, ki jo je ilustriral Sergio Tarquino. Isto leto spozna Galliana Ferija, tudi enega od močnih risarjev iz Sergio Bonelli editore založbe. Z njim je pravzaprav ravno leto pozneje, se pravi leta 1961, lahko vidite tu, začel tudi risati Zagorja, tale znak vam je verjetno znan, nazadnje sem tukaj po področju bivše Jugoslavije vsaj 3-krat videla tudi na kakem avtomobilu, če že na majici. In pravzaprav od leta 61 do danes seveda Zagor še vedno izhaja, zdaj s slovenskimi prevodi smo mi mislim, da še vedno toliko zaostanku in delamo to napako, da se pravzaprav včasih niti ne prevaja iz italijanščine, ampak se prevaja iz hrvaščine, se pravi se prevaja že prevedeno, kar je očitno ceneje dobiti za prevod, ker se gre pač seveda vse v smislu cene. Da se gre res vse v smislu cene v Sloveniji, vam lahko ve že podatek, da noben časopis, časnik v Sloveniji nima nobenega slovenskega stripa noter. Edini strip, ki je Garfield, pri katerem ena pasica stripa stane 1 evro. In zato jih enostavno kupijo na kile in si rečejo, briga nas za slovenski strip, bomo mi raje to, ker je pač ekonomsko boljše za nas, da pač enostavno prišparamo. No, do leta 1980, se pravi dobrih 19 let, je on napisal pravzaprav vse te Zagorjeve epizode, ki so bile. Je pa vmes potem leta 1975 ustvaril še eno zelo močno serijo Mr. Nova. Kasneje je v bistvu od očeta prevzel še številko 183 tudi Texa Willerja in pa 1990 potem začne tudi serijo River Billa. V tem času, se pravi ravno, ko je začel tudi Texa prevzemati, pa v bistvu tudi prevzel založbo od svojega očeta. In tukaj sem dala tole tudi ne vem, koliko se bo kaj dobro videli zdaj pri vas, jaz tukaj ne vidim najboljš, ko bom dala malo bližji. Samo tako, da vidite tele cifre, ne. Recimo tole so bile neke izdaje, ki so bile pač te specials oziroma speciale, kjer so ponovadi te ali najboljše stripe oziroma najbolj popularne oziroma pač najnovejše izdali v skupni izdaji večjih stripov, po čem to vemo, ker vidimo tukaj 400 strani, vsi ostali so bili tam od 96 do 100 strani, pa pač glede na tiskarsko polo, kakor jim je prišlo cenej, so pol tudi rezali nadaljevanja. Gre pa predvsem za to, da vidimo ta format, se pravi, ta je ta Bonelliana format 16x21 cm, medtem ko Zagor je bil v tem primeru izdan v 18x25 cm, se pravi v malo večjem formatu.
Ampak to so bile res v bistvu redkosti, da je šlo za take spremembe formata, gre tukaj bolj za torej, neko zbirateljsko vrednost kot za neko, kot da bi šlo za neko res odstopanje, ker kot vidite, tudi v bistvu, če pogledate od odzadnje te stripe, se mi dalo okoli pa izgledajo enostavno zelo hitro zamenljivi, bomo rekli. Pri teh specialih je pa tudi ta posebnost, da čeprav te stripe mi poznamo večinoma v tej črno-beli tehniki, so bili te speciale, so bili ponovadi barvni, ampak ti do Slovenije niso prišli. Je pa, na primer, eden od teh specialov, sicer v črno-beli obliki, prišel strani Dylan Doga leta 2000, so pač 6 teh skupkov Dylana Doga, 6 zgodb v Ameriki pri Dark Horse Comics tudi izdali. In so dejansko ti underground, se pravi neki malo bolj alternativni avtorji, to še kar zagrabili. Je bilo pa večini to čuden brati, ker pač je črno-belo, ker v Ameriki imajo enostavno vse danes že in pa že kar nekaj časa v bistvu barvno. Tako da je v resnici pol sam še enkrat šel v leta 2002, isti speciale, sam z eno dodano zgodbo, se pravi, da jih je bilo 7 noter, pa se pravzaprav tudi ni tako dobro prijel, ampak glede na to, da so ga dvakrat izdali, nekaj prodaje že pravzaprav mogel biti. No, kot rečeno, format Bonelliane se je, pač, ker se prav imenuje ta format Bonelliana in zato tudi govorimo o Bonellijevcih, ne, kakor češ, a ti bereš Bonellijevce, ne, naprimer imamo v Sloveniji to ekipo, ki se imenuje Stripoholiki, imajo jih, evo, v torek, mislim, da 3-krat na leto imajo v Kinu Šiška pred Stripolisom tudi svoj bazar in recimo v torek je, mislim, ne, od 7:30 do 7:30, bo je pač Stripolis predavanje naprej. In oni so recimo blazni fani tega, ne. Zdaj, če hočemo tako malo analizirati, malo hecno primerjati, ne, ker gre v resnici res gleda, kot da gre za skupino posameznikov, ki so to brali, se pravi, predvsem kot mulci, gre to, se pravi, za večinoma starejše moške oziroma tam nekje v srednjih letih, ki pa so še vedno blazno navdušeni nad tem, ne. Zakaj ni nobene ženske? Ja, verjetno zaradi tega, ker pač tudi ni nobene ženske v teh stripih in se je zato enostavno lažje identificirati s stripom, ki ima karakterje, ki so tebi podobni. To so namreč tudi ugotavljali, zaradi tega, ker te stripi ne pridejo nikakor čez, na primer, Bechdelov test, če vam je kaj poznan, ker so ženske še najbolj prisotne recimo v Dylan Dogu, kjer on igra nekega blaznega romantika, ampak hkrati pa kot ta blazen romantik vsakeč pristane na koncu stripa z eno v postli, najverjetneje svojo stranko, kar kaže tudi na izjemno neprofesionalnost. Hkrati pa ta njegova romantika nekako do naslednjega dela očitno izplahni in ta happy end traja delno časa, zaradi tega, ker pol pride že nova, ne. In pol, ko pride nova ženska, je spet na novo blazen romantičen. Tako da zelo hecno dojemanje žensk, no, mislim, vse tudi risarji in scenaristi so bili večinoma moški, ampak to je recimo en očiten razlog, zakaj najverjetneje žensk ti stripi niso v taki meri pritegnili. Ne. No, pa če se vrnemo nazaj na ta format, ne omenjam še nekaj o avtorskih pravicah, namreč v Italiji so imeli, kot se mogoče tudi kaj spomnite iz Jugoslavije, blazno hlapne avtorske pravice. Tukaj so si ljudje privoščili praktično vse, pa niso imeli nobenih pravic, tiskali so pa vse. To se je v Italiji zgodilo še v toliko obširnejši meri konec druge svetovne vojne, ko se praktično noben še ne ukvarja z avtorskimi pravicami in so nasplošno, ne govorim zdaj za Sergio Bonelli editore, ampak nasplošno so tiskali pač kar so našli. Se pravi, jaz najdem en strip in ga začnem tiskati, pa v 1000 izvodih magar, če hočem, nobenemu ne dam za avtorske pravice in kaj se je zgodilo, noben je nobenega tožil, ker niso vedeli niti kako, ampak je prišlo od tega, da se je trg enostavno prenasičil, kar je rezultiralo v krizi tradicionalnih stripovskih revij. Ko govorimo o tradicionalnih stripovskih revijah, mislim na take, kot so na primer Politik in Zabavnik ali pa Stripoteka, se pravi, ko so različni stripi izbrani v eno revijo in vsak mesec ali pa teden je pač drug strip. In zaradi tega so pol
tega se hotel rešiti ravno na ta način, kot je starejši Bonelli to si zastavil, se pravi, ali se je izdajal posamične zgodbe, oziroma zgodbe posamičnega lika v enem formatu, se pravi v enem strip albumu, ali da se je zbralo integral, se pravi več enakih stripovskih zgodb, oziroma naprimer več tekstov v enem albumu, ali pač samostojen strip album. Sicer pa tam direkt po svetovni vojni, ko se je v bistvu ta Bonellijeva založniška pot začela, se je treba omeniti tudi nekaj pomembnejših revij na področju Italije. Ena je ta Asso di Pice, se pravi Pikov as. Ta je bila na primer v Benetkah, strani tako imenovane beneške šole, če ne drugače poznate vsaj Hugo Prata, se pravi človeka, ki je risal Porto Malteseja in je v bistvu tam po drugi svetovni vojni ravno v tej benečanski reviji svoje stripe predvsem izdajal. Bili so pa zraven še Alberto Ongaro, Damiano Damiani, Dino Battaglia, Rinaldo Dami, Bernardo Carcopino. V glavnem, imeli so ta unikaten pristop, zaradi česar se jih je potem ime beneška šola tudi prijelo. Imeli smo pa tudi kot eno močno stripovsko središče takrat Rim, kjer je izhajala tudi L'Avventura. L'Avventura je bila sicer predvsem strani tujih avtorjev, tukaj smo imeli Flash Gordona, Phantoma, Mandrakea smo imeli noter, potem je bila še Robinson, ta druga revija, ki je imela pa take, ki so na primer tudi pri nas izhajali Prince Valiant, Tarzan, strip, ki je bil tudi prvi izdan strip v politiki, Agent X9 in pač take. No, potem pa, evo, da pridemo konec 40-ih, kot že rečeno, začne se pojav strip albumov in tudi Giovanni Luigi Bonelli dobi idejo za Texa Willerja, tale eden od zgodnejših, mislim, da je ta prav iz leta 48. Kako lahko dobro vidite, koliko so to zadeve stare, ali koliko je bil tisk poceni, ne? Naprimer, že po tehle odstopanjih od tiska, ne? Kjer je bilo najverjetneje mišljeno, da to ni takole nepobarvano, ampak gre v bistvu za grafično tiskarsko napako. Čeprav za tiste čase je bil barven tisk izjemno drag, tako da verjamem, da niso hoteli tega še enkrat, kot bi danes naredili, pač zapret pa poslati nazaj, ne, kar se tudi dogaja, in pa seveda evo ga lepo podpis tukaj le ob strani. Zakaj so bili ti karakteri tudi toliko uspešni? Zaradi tega, ker so pravzaprav v tistem času, ko je bil vzpon superjunakov ameriških in so pravzaprav po celem svetu začeli tudi dobivati svoje privržence, ravno v istem času so v bistvu začeli Italijani s temi svojimi lastnimi italijanskimi domačimi, pa čeprav noben ni živel v Italiji, junaki, in so v bistvu s temi junaki zasenčali ameriške. In to je bila še ena stvar, zakaj so bili tudi v Jugoslaviji uspešni, zaradi tega, ker pač kljub temu, da se ni šlo na katero stran zidu, bomo mi zdaj šli, Amerika ni bila ravno stvar, ko bi se jo vsaj tam nekje do Titove smrti blazno oglaševali. In komisija za šunt recimo sploh ni hotela tega ali pustiti čest, ali pa je enostavno toliko nabila ceno tem ameriškim zadevam, da je bilo brez veze praktično sploh prodajati. In ravno zaradi tega pravijo, da, ker so si takrat dobili to močno bazo ljudi in bralcev, da so verjetno tudi še vedno tako popularni tudi danes. No, seveda pri Bonellijevih stripih vedno žanrska vsebina prevladuje, torej pustolovski stripi, westerni, znanstvena fantastika, vedno je malo drame, vedno govorimo o nekih kot že rečeno, teh mladih junakih, ki niso super junaki, ampak so tako, ali so junaki, ali so pol junaki, ali so mogoče celo antiheroji, malo tudi seveda maščevalci, ne, oziroma vigilanti. Zdaj tole, tole bomo dali spet na mečkan bližje, da boste lahko kaj videli. Kot rečeno, Tex, pisec Gianluigi Bonelli,
risar Aurelio Gallepini. Prvi strip, se opravičuje, Texa Wheelerja je šel 30. septembra 1948 in od takrat vsak mesec, kot že rečeno, izhaja. Zanimivo je, da v bistvu obstaja v Braziliji tudi ena izjemno močna baza ljubiteljev Texa Wheelerja, prav Texa, nobenih drugih Bonellijevcev, ker načeloma je tudi Jugoslavija precej fenomen v tem smislu. Nekaj se je ponovadi teh Bonellijevcev izdajal tam Grčija, Turčija, kakšen je prišel do Francije, več jih je prišlo do Izraela, kot naprimer do Francije, pa tudi Španija, Poljska, Švedska, ja, pol pa se v resnici počasi končane. Naprimer Francija kot neka stripovska meka Bonellijev enostavno nekako ni pogoltana, če tako rečem. Tex pa še, zdaj se ponavljam spomnila, kjer sta bila pa prevedena tudi v tamilščino. Neka mogoče zanimivost. No, tukaj že vidimo Texa, sprav, evo, ko sem prej govorila, Beg del test, kaj dela ženska, stoji na balkonu in gleda in seveda s svojim bujnim oprsjem mami Texa Wheelerja in Kita Carsona in komaj čaka, da se jim vrže objem. To je namreč ta slavni dvojec, ki jo imamo, ker vedno, je pa prav po principu teh ameriških stripov, se pravi, imamo glavnega junaka in imamo njegovega, torej pomočnika in potem imamo te zlobne ljudi, proti katerim se bori. In Kit Carson je v tem primeru povzet po čisto resničnem zgodovinskem liku, ki je v tistih časih dejansko živel, se pravi v časih, v katerih naj bi to bilo, se pravi tam začetek 19. stoletja, medtem ko Texa Wheelerja so si pač enostavno izmislili. Pri tem ne omenjam še, da ravno te avtorske pravice in to, kot bomo videli kasneje pri Dylan Dogu, ki je še blazno izjemen primer kopiranja iz ameriške medijske krajine, se to vidi že tudi pri ostalih, ker ne samo, da so vzemali reference iz italijanskih filmov, pa naj bil to Giallo ali pa so bili to popolnoma ameriški filmi, ker dejansko so imeli oni toliko časa, toliko hlapne avtorske pravice, da ne vem, če poznate, ampak v Italiji so zaradi tega naredili 3 filme oziroma 3 nadaljevanja filmov, za katere najverjetneje tudi avtorji sami, avtorji originalov sploh ne vejo, kot so naprimer Žrelo 2, pa Zora mrtvecev 2, pa Evil Dead 2, ki so blazno na slabem nivoju, sicer pa je na tej strani zelo smešni, sploh če vam je všeč trash umetnost, ampak načeloma pa jim ne morejo zdaj preprečiti za nazaj, da so to seveda naredili. Tudi veliko ljudi se ukvarja s tem, kako so naprimer pri Texu Wheelerju upodobljeni Indijanci, zaradi tega, ker tukaj nimamo nekih resničnih ljudi, kljub temu, da je on njihov zavetnik, kljub temu, da on njih pravzaprav brani pred temi korporativisti, pa pred, ne vem, vojsko, pa pred tajkuni, pa pred, ne vem, zlobnimi šerifi, pa kaj še vse pride. So Indijanci še vedno narisani zelo na način, kjer so ali zelo izpostavljene njihove dobre lastnosti, ali zelo izpostavljene njihove slabe lastnosti, proti neke človeške mešanice obojega pa praktično v Texu nikjer ne vidimo. Zdaj, Texova zgodba je seveda taka, tukaj boste videli, nekako kakor pri Disneyju, ko imamo ponavadi hčerke, ki izhajajo ali iz družine samohranilcev ali pa so brez staršev sploh, je v Bonellijevih stripih tako, da so ponavadi to spet neki otroci, ki so sirote, v tem primeru pač dečki sirote, ki so odrastali in se vmes navdali z vso lepoto sveta, ki jim omogoča, da zdaj pravično rešujejo nedolžne, ampak ponavadi se pol zgodi tako, da zakaj nimajo resnih žensk oziroma partnerskih zvez, kakršnihkoli že, recimo konkretno pri Texu, on se je poročil z Indijanko Lilith, ki je kaj kmalu umrla za črnimi kozami. On je na podlagi tega postal tudi poglavar, vmes je dobil sina, ki zdaj sploh v zadnjih epizodah ga vedno manj vidimo, čeprav je bil nek časa izjemno
prisoten, ampak zgleda, da takrat, ko se je odločil, da ne bo mogoče njih Ranger postal kot njegov oče, da je postal malo nezanimiv za ljudi. Naj še ne pozabimo omeniti tega, stripi o Texu izhajajo vsake toliko časa v teh vse na A4 formatih, se pravi, te speciali, in te imenujejo Texone, ne, kot veliki, se pravi, grande Tex, ne, Texone, to je bil meni tak zelo simpatičen naziv. Sicer so pa te speciale potem dostikrat povabijo kakšne avtorje, ki niso tipično Bonellijevski, in tu so na primer povabili zraven tudi risarje, ki sicer samo za DC, kakor na primer Joe Cooper ali pa Ivo Milazzo, se pravi ljudi, ki rišejo za DC pa za Marvel, so povabili risati torej te speciale in so potem risali dejansko Texa. Kar je v bistvu pač, ja, gre res po tem principu, kakor ameriški superheroji, samo da tam gre res za bolj manufakturo slikov, ne, tukaj imamo v resnici še vedno dva človeka, ampak tukaj nimamo recimo kolorista, nimamo v primeru pač takih črno-belih stripov, nimamo posebej inkarja pa pencilerja, ne, kjer pač v Ameriki imajo tako, da en nariše svinčnikom, da drug pobarva s črnilom, tretji pride pa pobarva barve, četrti pride pa naredi sence, tukaj sta pa navadi samo dva, samo se zaradi tega pač verjetno tudi hitro ali celo mogoče hitreje menjajo. No, evo, osebna izkaznica Texa Wheelerja, ne, to vam pove, ne, rodil se 30. septembra 1948, po nacionalnosti je Američan, kje so njegove rezidence, ne, rezerva na Navajo, se pravi ta teritorij Navajo, ne, Navajo je sicer bila tudi njegova žena, ne, tako da on v bistvu tudi tratil Navajo poglavar. Po profesiji je Ranger iz Texasa, ki se je sicer kakor za časa, čeprav iz Texasa se ni boril na strani konfederacije, ne, zaradi tega, ker je dober človek, in je že takrat pravzaprav prebegnil k tej prostovoljni vojski 7. regimenta, na katero se vsake toliko časa tudi malo obrača, no, tukaj so mu celo dal prstni odtis, ker, kot rečeno, se to ziher vidi blazno v stripu. Prvi Tex, preden je postal Ranger, je ubijal zgolj in samo iz samoobrambe. Kasneje, kot vemo, je malo pobijal vse vprek, kar so tudi nekateri majčkeno zamerali. Zdaj, treba omeniti še nekaj mogoče opaznejših teh zlobnežev, ki se postavljajo na stran, oziroma v tem primeru bolj en zlobnež, ne, se pravi ta Tiger Jack modela malo preglavice, nekaj stranskih junakov imamo še. Sicer pa tukaj v bistvu razen Kita Carsona pa Texa Wheelerja, glih to, ne, njegov sin postane nek časa malo aktualen, ampak to je bilo pa v resnici to. Razen seveda Mephistota, to je ta njegov glavni nasprotnik, ki je seveda nek iluzionist, čarovnik, pa tudi on ima sina, ki je tudi zlobnež, ne. Tako da vse gre glavnem malo narobe. No, scenaristov sem do danes naštela, se je 11 zamenjali, risarjev se je zamenjali 39, glede na to, da še izhaja, seveda lahko pričakujemo, mislim, da še kar precejšnje povečanje teh številk. Ena od stvari pri teh Bonellijevcih je v primerjavi naprimer s kakimi avtorskimi stripi tudi ta, da se lažje berejo in lažje prilagajajo sodobnosti, zaradi tega, ker če si mi odločimo dati katerega od Bonellijevih stripov na bralnik, to dejansko gre. Zakaj? Ker je ves čas en format, ker se nikoli ne uporablja dve, se pravi tako imenovan spread, ne vem, kako bi to prevedla v slovenščino, ampak naprimer se pravi, da slika pride na dve strani, ki jih tako odpremo, je to zelo problematično brati, ker si moramo ali blazno pomanjšati na našem bralniku, ali pa pač imamo pokvečeno sliko in če može kdaj obračati, ali pa so kakšni nepravilni formati, to ne bi šlo. Medtem ko v primeru takih formatov, kot jih imamo pri Bonelliju, bi to enostavno šlo veliko lažje.
sem malo pozabljala premikati. No, to kot primer enega srečanja z Indijanci, tole je kot en primer, kdo vse so torej prijatelji od Teksa, čeprav tale model zgleda blazno kot komandant Mark, ne, to je treba povedati. Ampak mislim, da so torej sam prijatelji od Teksa za mizo. No, tole imam spet eno premičkano, to je bilo pa blazno težko tole sliko dobiti, kot vidite, imam tudi tlele, malo čez neke filtre napopane. Zakaj? Ker to je slika iz filma o Teksu iz leta 85, če ga še niste gledali, pa imate preveč časa, se vprašate, če nimate kaj drugega za delati, ker ni nek blazno zanimiv film, zaradi tega so pač tudi potem odstopali od tega, to naj bi bil namreč pilot film za serijo, ki naj bi jo delali potem kasneje, ampak je toliko malo ljudi šlo gledati in toliko so bili vsi zgroženi nad tem filmom, da seveda potem ni bilo niti serije, ampak na srečo se je strip še vedno naprej prodajal. So pa potem zanimiv, leta 1993 izdali ne ene, ampak 11 videoiger in to za Commodore računalnik. V italijanščini so bile, tako da ne vem, kako so bile kaj v resnici popularne pri nas. In pa gremo zdaj še k drugemu najbolj prodajanemu stripu v Italiji, ki je seveda Dylan Dog. In tole je njegova prva naslovnica, se pravi Dawn of Living Dead, se pravi Zora mrtvecev, še en dokaz, zakaj jim je bilo mar za avtorske pravice, oziroma popolnoma nič mar za njih. Kot rečeno, 120,000 izvodov na mesec. Začel je izhajati v bistvu 40 let za Teksom. Dylan Dog sploh ni tako star, v resnici leta 86 je začel izhajati in izhaja do danes, pa si je v tem času uspel tako bazo narediti, da je proti Texu Wheelerju, ki izhaja 40 let, dal drugi najbolj prodajan strip v Italiji. No, če omenim par založnikov, ki jih mogoče poznate, na Hrvaškem je pri Ludencu izhajal, pa v Srbiji Veseli četvrtak, pa Epix Comics, v Makedoniji M-Comics, pa tudi Danska, Nizozemska, Češka, Poljska, ta je kar marsikje izhajal. Avgusta 2011 so dosegli številko 300, ki se imenuje Družinski portret oziroma Retrato di Familia. Tukaj pa imam sliko, kjer mogoče seveda prepoznate človeka, gre za Ruperta Everetta iz filma Another Country. In tukaj imamo en tak hecen krog, kako se to začelo in kako pride do konca. Se pravi, Rupert Everett iz Another Country je bil tisti lik, po katerem so risali Dylan Doga. On je pravzaprav v tem filmu se imenuje Dylan Thomas, še celo to. In ko so Dylan Doga naredili, je potem Claudio Villa pač ga izpolnil, da mu je dal pač to rdečo srajčko namesto bele, ohranil je ta črn suknič in modre džins hlače. No, Claudio Villa je potem pravzaprav čist malo priredil lik, da je dobil tega Francesca de la Morteja, ki je v bistvu enak Dylan Dogu, ampak ni toliko detektiv, kakor je bolj pobijalec stvorov, ki prihajajo iz zemlje, no, večina ljudi neke razlike v bistvu ne vidi. No in potem tega Francesca de la Morteja, ki je narejen po Dylan Dogu, je uporabil v tem filmu De la Morte, de la More, kjer v bistvu pravi ljudje, da je v bistvu po Dylan Dogu, ampak gre za malo drugačen lik, no. In tega Francesca de la Moreja je igral Rupert Everett, tako da pridemo v nekakšen krog, ampak pazite to je leto 86, in še vedno jim ni mar za avtorske pravice. Tudi pri nas, če se greste malo poglabljati, recimo, da že na primeru glasbe v 90-ih se začnejo v osamosvojeni Sloveniji ljudje ukvarjati z avtorskimi pravicami, danes imamo pa že praktično za vse tudi neke združenja, ki skrbijo za te pravice. Pa je kljub temu drugi najbolj prodajan strip v Italiji, pa se niso s tem kaj preveč ukvarjali. Med drugim Dylan Dog je močno vplival menda tudi na Hellboya, ki je začel izhajati 8 let po Dylan Dogu.
Tukaj sta bila glavna avtorja Angelo Stano pa Tiziano Sclavi. Verjetno nam precej soroden, če sklepamo po njegovem priimku, ne, Sclavi, Sclav, no, kakorkoli že. Močan vpliv strani Dylan Doga, to je pač ena od njegovih ljubic, to, kar vidimo, ne. Močan vpliv strani Dylan Doga je prišel tudi strani Sherlocka Holmesa. Ne. Sherlock Holmes ima ta način razmišljanja, da se lahko pač v miru razmišlja, samo ko igra na violino. V primeru Dylan Doga je to klarinet, čeprav samo to, da ne bom zdaj narobe povedala, ja, Tartinijeva violinska sonata, Vražji trilček se imenuje, to je edini komad, ki ga on zna zaigrati na klarinet. Potem imamo še ta njegov slavni citat, ki ga bom kar prebrala, se pravi, to je Sherlock Holmes rekel: ko izločiš vse nemogoče, kar ostane, tudi če se zdi neverjetno, mora biti resnica. In tega se drži tudi Dylan Dog. Oba imata tudi blazno veselje sestavljanjem ladic, modelov ladic, pri čemer seveda pri Dylan Dogu v nekem trenutku v nočni mori ta ladja naraste in ga začne loviti, tako da mu je nikoli v resnici ne uspe dokončati. Pri tem pa tudi se v bistvu nekako konča to, kar sem mislila povedati, v bistvu z Sherlockom Holmesom. Zelo je navezan na svoj avto, Volkswagen Hrošč z registrsko tablico DYD666. Zelo je tak, ta je mogoče še najbolj sodoben lik, kar se vidi tudi po temu, da je leta 86 bil narejen. Vedno je miren, tak malo melanholičen, malo bolj vseeno za svet, tudi zraven pošasti. On zelo poudarja to, da je vedno brez denarja, ker pač nekje na ameriški divjini, na divjem zahodu je človek lažje brez denarja, očitno, kakor pač v sodobnem Londonu. In ko smo že pri Londonu, ja, Madonna, kar mi pa tako zmanjšam tole. V sodobnem Londonu on živi, zakaj je ves čas tam? Zaradi tega, ker ima potovalno slabost in zaradi tega se v bistvu ne premakne iz nikjer. In tole je West Craven, Craven Street, številka 7, ki je v Dylan Dogu uporabljena kot nek omaž torej Wesu Cravenu, slavnemu režiserju horror filmov. Ta ulica v resnici obstaja in tam so najprej, mislim, da okoli leta 2010, kljub temu, da je Dylan Dog v resnici vegetarijanec, poimenovali en mestni sendvič po Dylan Dogu, ker je pač tukaj kavarna, ampak potem leta 2013 so naredili kar kafe Dylan Dog, ne, kjer se evo človek slika od spredi, čeprav se malo slabo vidi, bomo rekli. Dylan Dog je tak sploh poseben primer, on si ves čas posoblja iz horror filmov, iz giallo filmov, naj bo to, ne vem, Stephen King, Wes Craven, ja, v nekem trenutku se celo, mislim, da to celo v prvi epizodi, se pravi ta Dawn of Living Dead oziroma Zora mrtvecev, grejo še celo tako daleč, da gledajo na televiziji Zoro živih mrtvecev, medtem ko se morajo kasneje v stripu boriti proti istim mrtvecem, ki grejo po teh istih načelih kot v filmu Zora živih mrtvecev, se pravi, vzeli so dejanske zombije, iste zombije, ki pač poznamo malo morja, ne, in so se oni potem mogli proti tem zombijam kratko malo boriti, no pa še tudi nekaj kasneje vam bom povedala kaj o tem. Seveda še en primer kopiranja iz drugje je kdo drug kot Groucho Marx, ki so ga seveda takole brezsramno uporabili v Dylan Dogu in je pravzaprav njegov najboljši prijatelj. V resnici je to njegov namen v tem stripu, se pravi Groucho la pistola, ne, to je ponovadi zakaj je Groucho tam, zaradi ker večinoma v tem stripu on pomaga tako, da meče pištolo iz nekje daleč, ne, pri čemer se noben ni vprašal, kako varno to v resnici je. Ni mi uspelo dobiti ameriške verzije, ki sem jo videla samo na enem dokumentarcu, ampak ko sem rekla, da so leta 2000 v ZDA izdali torej zbirko 6 Dylan Dogov, so
zaradi tega, ker so tam živeli blazno močne, torej ljudi, ki so se zavzemali za avtorske pravice, so naredili sledeče. In sicer Groucho Marx je izgubil brke in preimenovali so ga v Felixa. Tako da, toliko o manjših razlikah. No, tole gremo lahko zdaj mimo. Tukaj lepa, imamo še enega bogega in razočaranega inšpektorja Bloha. Dylan Dog je seveda nekoč delal kot pravi policist in seveda, ko on nehal tam delati, je inšpektor Bloh ravno izgubil svojega sina v nesreči. Kaj se je zgodilo? Seveda imamo očetovsko figuro, imamo sinovsko figuro, ja, in on pa zdaj srečno sodelujeta. Hkrati pa s tem Dylan tudi ohranja stike s Scotland Yardom, kjer je inšpektor Bloh še vedno tudi dela. V bistvu je njegov bivši šef, no tam v številki 200 pa v bistvu zvemo, kako je prišlo do tega, zakaj on nehal delati tam, kaj je šel seveda z mislim pač ta žalostna zgodba z ženo in alkoholizmom Dylan Doga, pa potem žalostna zgodba tega njegovega sina, kako se potem tudi razvije. No, evo, to je ena barvna verzija Dylan Doga, ki mogoče niste toliko navajeni. Tukaj konkretno je ta njegov slavni nasprotnik Xabaras, ja, ki je anagram od Abraxas, od tega demona. Hecan je, da je to njegov največji nasprotnik, ampak hkrati je to človek, ki je v drugi dimenziji zlobni del njegovega očeta. Ker malo taka nenavadna scena je tukaj noter tudi, da v bistvu po tej njegovi nekdanji ženi je njegova največja ljubica, torej ta Morgana iz te iste dimenzije, kjer živi tudi Abraxas oziroma Xabrasas, ki se vzgotovi v nekem trenutku, da je ona njegova mati, čeprav je ona njegova največja ljubezen. To je kar kompleksna, kar nenavadna zgodba, bomo rekli. Ampak v tej drugi dimenziji so itak take hecne, zelo veliko enih meta-komentarjev je. Naprimer, tako najdemo kakega zombija, ki ob strani bere knjigo, na kateri piše Dylan Dog. Ali pa se Dylan Dog nekje sprehaja po tej dimenziji in risar, kakor se mu ni dal več risati in si je vzel predah. In mi to vidimo, se pravi, podre se ta četrta stena z bralcem in vstopimo v dejansko produkcijo samega stripa. Tukaj imamo še eno malo bolj črno-belo verzijo tega istega zlobneža, ta je celo v angleščini, pa celo z normalnimi napisi, zaradi tega, ker obstajajo pol tako te neke fanovske verzije, če jih boste kdaj videli na netu, kjer pač so enostavno pobrisali, kar je v oblačkih, ampak je pol tako s Comic Sansom, ki je pač tako stvar, ki se je na veliko izogibajo vsi grafični dizajnerji, striparji in vsi razen 6-letnikov, ki vabijo na svoje zabave za rojstni dan. Jih pol vidite tako na kakih teh ljubiteljskih stripih, ker so se pač sami lotili prevoda, kar je sicer zelo simpatično, ampak zgleda pa kar grozen, bomo rekli. No, nekateri trdijo, da še dobro, da je večinoma Dylan Dog v črno-beli barvi. Zakaj? Zaradi tega, ker nekatere od teh groznih scen, kjer vidimo tudi kakšna trupla ali kaj, zgledajo malo manj resnično in je zaradi tega to lažje brati večjim ljudem, ki jim mogoče zaradi tega pač horor ni tako blizu, zaradi tega, ker jim je grozen gledati trupla, ker zgledajo preveč resnično. Zdaj, ena od stvari, zakaj lahko v tem primeru, torej grozljivko oziroma horor pri Dylan Dogu spremljajo ljudje v takem širokem obsegu, je verjetno tudi to, da je on enostavno tako brezbrižen, da s tem malo razbije občutek hororja, ker ponovadi imamo ali neke panične, histerične, blazno depresivne ljudi, njema pač sem tako, malo mu je vseeno za vse skupaj. Kar mi je pa zelo zanimivo pri Dylan Dogu je pa to, da kljub vsem tem pošastim, s katerimi se on srečuje, ne samo to, da večina ljudi, ki pride, se pravi večinoma ženske, ki pridejo kot stranke in mu rečejo, no, imam neko pošast, nekaj se dogaja, on najprej reče, v redu, si razmišljala o psihiatru ali psihologu, ni tako, kakor jaz, zdaj bom pa jaz že
pomagal rešiti to, ampak hkrati se potem tudi izkaže, da vampirji, volkodlaki, pošasti sploh niso glavni nasprotniki. Glavni nasprotniki so v resnici vedno za njimi neki čisto običajni ljudje, ki so pohlepni, po moči, po denarju, glavno zelo življenjsko. Življenjski je Dylan Dog tudi potem, zaradi tega verjetno tudi še danes uspeva, zaradi tega, ker je na primer zelo sodoben, je vegetarijanc, ne mara mobilnih telefonov, boji se stvari, kot so zaprti prostori, netopirji, višina, borec za pravice živali je. Glavno ima kar nekaj teh stvari, ne. Pač nima mogoče ravno najbolj smisla za oblačenje, ker se je pač v nekem trenutku odločil kupiti 12 enakih oblek, ki jih lahko vidimo tukaj, kar so 12 rdečih srajc, 12 sukničev, 12 modrih kavbojk in on to enostavno nosi ves čas. Pri njemu je celo razloženo, zakaj je ves čas isto oblečen, pri večini ostalih ne. Pač, zakaj Zagor ves čas hodi okoli v uni strgani majici, razen ko se potem preobleče v eno uniformo, ampak se ima čas med bojem sleči se in iti nazaj v svojo uniformo. To je zaenkrat še mogoče malo bolj nepredstavljivo kot Dylan Dog v tem primeru. Ja, on se je začel tako oblačati, ker se je tako odločil po smrti svoje ljube žene, te Lily Connolly. Takrat je v kupu pač tako, ne vem, izgleda, da si je hotel malo z nakupovanjem razbistriti glavo ali kako po smrti. No, Dylan Dog je sicer imel tudi obstaja en skupen strip z Martinom Misterom. Martin Mister je sicer verjetno eden redkih stripov, ki se je križal tudi z ostalimi, konkretno z Dylan Dogom je ta recimo eden od bolj znanih, zadnje postaja Močna mora. Sicer pa mi je bilo tudi zanimivo pri raziskovanju tega, da je en velik vpliv na ta strip imel tudi August Klimt, Egon Schiele, se pravi, ki je bil učenec od Klimta, se je blazno njemu so se takole malo navdihovali. No, pa da ne bomo zdaj samo o Dylan Dogu in Texu, ki sicer sta paradna konja Sergio Bonelli editore, ampak gremo mogoče še malo na vse ostale. Evo, še ena barvna verzija, ki mogoče niste vajeni kot barvne. Strip, ki bi lahko rekli, ki združuje vse v enem, res družinski strip, imate ne samo akcijo, western, včasih je tudi ZF, pač brez tega prijatelja Čikota ne bi bila niti komedija, ampak je, zaradi tega, ker Čiko je vedno malo ta smotan zraven, se tudi tlele, na primer, dela same v resnici preglavice. No, tudi za Zagorja je kriv torej Sergio Bonelli oziroma Guido Nolita, kot smo rekli, in pa slavni risar Gallieno Ferri, o katerem smo tudi že nekaj govorili. Ta je začel izhajati leta 1961 in še vedno izhaja tudi danes na redni bazi, redni mesečni bazi, sicer v manjši meri, mislim, da tukaj govorimo tam od 20 do 30 tisoč stripov na mesec. Seveda pa Zagor je samo okrajšava za Zagor Tenaj oziroma duh s sekiro. Živi v Darkwoodu v Pensilvaniji, katerega čuvaj je tudi sam postal in zaradi katerega ne more ven, tudi če se blazno zaljubi nekje. Pol ga ravno sliši, na primer, ta ženska konči, kot ti govori, ampak jaz ne moram iz Darkwooda, in pol on reče, prav, pa bomo zgradili še eno sobo zraven, da boste lahko vidva tam ljubimkala, ampak ne, seveda je bila ona ženska toliko v redu, da mu je pol tako te iste besede napisala na poslovilni listek, češ, jaz pa tudi ne morem, moje srce ne more iz Darkwooda, in prav tako po istih besedah ga pol zapustiti, ko je v bistvu žalosten, srečen konec. Dogajanje je spet prva polovica 19. stoletja, v bistvu vprašanje, če se lahko, tam bi se v bistvu s Texom, ki je srečala, če bi naredili kako križanje. Njegov point je, sprav njegov smisel življenja je to, da čuva teritorij, čuva domače indijance, lovi vse kriminalce, ki pač pridejo. Še je tako zelo precej rasističen strip, sicer toliko kot Veliki Black v nekem trenutku se bojijo rumenega zmaja, ki je prišel v deželo in pol ugotovijo, da sta to dva samuraja, ki sta pač prišla v Ameriko, ki jih še niso videli, ampak je precej
sploh z današnjega stališča problematičen v tem smislu. Tudi on ima eno žalostno zgodbo, se pravi, on kljub temu, da čuva indijance, so neki drugi indijanci, oziroma, če vam je ljubše, ameriški nativci, kot bi se izrazili antropologi, so mu eno pleme ubilo starše, on je tako pristal pri enemu treperju, temu Ficiju, ki ga je učil seveda delati s sekiro, ker sekira je to njegovo slavno veliko orožje, s katerim tudi tako proti pištoli gre, ne? Ker če pride kdo na Zagorja s pištolo, pride Zagor s sekiro in izbije pištolo iz roke, ker človeka ne bo ubil, ker je vendarle pravičen. No in seveda bil je, kar se tudi zelo vidi, to sem pozabila dati noter, vplivan strani Tarzana, kar lahko vidite potem, da se blazno veliko premika po lijanah, po gozdu, kjer se človek včasih vpraša, kje ste našli tam tropski gozd z lijanami, ampak očitno je Pensilvanija polna presenečenj. Pa še pravo ime Čikota, da vam povem, evo, on je pravzaprav Don Chico Felipe Cayetano López Martínez y González, ki je pa vedno mu zapetami, čeprav obstaja tudi marsikatera epizoda, kjer ga on pač sam pusti v enem mestu, da pol Chico tam je, oziroma v jeziku teh, kot sem jih jaz brala, glumi glivo ali kaj podobnega. No in če gremo naprej na tega, kar se mene tiče, najbolj feminilno figuro od vseh, se pravi komandant Mark, ker tukaj se mi je zdela taka izjemna priložnost, da vam tole pokažem. Ali opazite kakšno posebno razliko med komandantom Markom in tole gospodično, ki ima v primeru tem zelo moško pokrivalo? Jaz priznam, da velike razlike ne opazim, sploh glede na trepalnice in pa še odebeljene ličnice, tako da v resnici res, kar jo najbolj loči, je ta njena lepotna pika, no, v tem primeru. Tale sicer ni trajal tako dolg, od leta 66 do leta 90 je nastal 281 epizod, ampak potem je kaj hitro umrl, ta je bil malo krajši, če govorimo tukaj bolj o 100 stranskih, ta je bil 64 črno-belih strani. So pa začeli v 90-ih, od 1990 do 2000 izdajati tudi komandante Mark specialne, se pravi te posebneže, oziroma kako bi rekel, rabimo eno slovensko besedo, če se komu porodi, prosim jo delite z mano, ker tudi Američani rečejo specials, pa Italijani rečejo speciale, zdaj pač mi, če bi uporabili sam tujko, mislim, da ne bi bil ravno uspešen prevod. Torej, spet govorimo o, kot sem že rekla, belem moškem nižjega razreda, v tem primeru sam pač ni na strani indijancov, ampak je bolj na strani teh treperjev. Spet divji zahod, ki je zelo močno prisoten, pravzaprav razen Mr. Noja, pa ki je v Južni Ameriki, pa Dylan Doga, ki je v Londonu, no pa Nathan Never, ki je tako bilo tako po Evropi, jih je večina v Ameriki. In tukaj je spet en ta Karl May moment, kjer jih večina teh avtorjev v Ameriko ni nikoli stopila, ampak jo je videla samo iz prezentacij iz ameriških filmov, tako da so blazno stereotipizirane scene, kot si lahko tudi sami mislite. No, še en malce pomanjšani Mr. No, ampak tega sem mogla dati, ker se tale Piper oziroma Piper oziroma ima manjši problem, ker sem brala v srbo-hrvaščini in enkrat je Piper z dvema p-jema, enkrat je Piper z enim p-jem in res ne vem, a naj rečem temu njegovemu letalu Piper ali Piper, oziroma kakorkoli mu je že rekel, vsekakor ga vidite tukaj v ozadju. Zelo je hecen tudi, včasih, če ste brali Mr. Noja, vsem se vidi do neke mere, da so ti stripi izhajali hitro in pogosto, ker kakorkoli ima on tukaj svoje značilne bele oziroma sive lase, potem, ko berete strip, včasih kar malo predvidevate, a je to komandant Mark ali ni, zaradi tega, ker mu kar vse lase pobarvajo na črno, ne? Tako da ni ravno te blazne kontinuitete, bomo rekli. No, ta je sicer žal tudi že nekaj izhajati, od leta 1975 pa do leta 2006 je izhajal, kar je nanesel 379 epizod. Čas je bil tukaj po drugi svetovni vojni, kjer je v bistvu Mr. No bil ravno ta
torej bivši ameriški vojak iz druge svetovne vojne, ki se mu je vojna zamerila in kaj je naredil, šel je v Brazilijo, v tropski deževni gozd, ker se je hotel izmakniti tegobam druge svetovne vojne, kar mu seveda ne uspe v popolnosti, ker ne samo, da je njegov najboljši prijatelj Otto Kruger ali Ese, kot ga imenuje, ker je že bil med vojno pri SS-ovcih, ampak tudi zaradi tega, ker na primer obstajajo epizode na primeru, ker on pač deluje pol s tem svojim helikopterjem, z letalom, vozi ljudi okoli kot vodič, kot pač poznavalec teritorija in ga na primer v eni epizodi ki se zdi, da sta na poročnem potovanju, ga najameta, izkaže se, da sta v bistvu žida, ki sta preživela, ne vem, en Dachau, en pa Mauthausen, oziroma pol še, ne vem, še Treblinka pride v igro, v glavnem ogromno enih taborišče v igri in oni seveda najdejo neke naciste sred deževnega gozda, ki se pretvarjajo, da so vrhovni nacisti, ampak v bistvu niso, so tisti, ki so jih nacisti vzgajali za dvojnike in oni hočejo na podlagi tega izcuzati denar od nekih tretjih ljudi, glavnem tega, ki je najel avion, itak vmes ubijajo. Je pa to eden redkih ženskih likov, ta je njegova sestra, ker pač žena ni bila, v resnici je bila sestra, da nekaj dela, se pravi, da ženska nekaj sama naredi in je res uporabna, se pravi, da ni samo ljubimka, ampak je dejansko ona tista, ki potem, ko ugotovijo, da jih je blazno premalo, da bi se borili proti tem nacistom, ona reče, ja, ampak jaz sem pa ekspert za dinamit, ne? In seveda potem s pomočjo dinamita uspejo poraziti tudi naciste, tako da nikakor mu ne uspe v drugi svetovni vojni pobegati. Ve, kdo mogoče njegova resnično ime. Jerome Drake Jr. mu je resnici ime, ampak itak ga vsi samo za Mr. Noskos kličejo. Tudi on ima eno skupno številko z Martinom Misterom. Sicer pa, evo ja, Manaus je torej to mesto, v katerem se on skriva in živi sredi Brazilije in v resnici kaj dela, ko ni na pustolovščinah, v bližnjem kafiču pije liker z imenom Cachaço, oziroma predvidevam, da se mu tako reče, in v bistvu vozi naokoli po celi Južni Ameriki svoje letalo. Tukaj imamo Ken Parkerja, še eno od Sergio Bonelli editore, ki pa danes izhaja zgolj kot še občasnik, zato če ste ga iskali, mogoče niste glih najdel. Giancarlo Berardi in Ivo Milazzo sta bila njegova avtorja. Ta izhaja od leta 1974, ampak imamo do danes samo 59 številk, tako da res je bil od nekdaj zgolj in samo občasnik. Je pa eden od teh, ki so bolj antiheroji kot dejanski heroji, živi tam nekje med Bostonom in kanadsko mejo, kar lahko tudi vidite. Ne vem, sem se tudi spraševala, če mogoče so to naredili kot popravek oziroma so idejo za komandanta Marka, ne se v resnici da nekaj časa so obstajala, ampak je bil tak komandant Mark je bil čisto preveč polikan, no, mogoče za te razmere. Je pa zdaj, če mi bo ratalo toliko približati, ampak tudi ta je bil navdahnen s strani enega od ameriških igralcev in sicer strani Roberta Redforda v filmu Jeremiah Johnson so vzeli ta njegov lik in so po njem potem Kena Parkerja tudi risali. Ta je zelo zanimiv meni zaradi tega, ker ni tako tipično stereotipen oziroma enoličen kot ostali. Ostali imajo te neke stroge ideale, ki se jih ves čas držijo, točno veš, kaj bo naredil, tudi če ne, bo on pač v glavnem tisti veliki pravičnik, ki bo na koncu zmagal. Ampak v tem primeru Ken Parker ne strela kar vse povsod, izjavlja tudi stvari, kot so tudi v samoobrambi ne maram streljati, pač ne maram ubijati ljudi in pa dela napake, ne? Svoje ideale, svoje nazore spreminja skozi strip, skozi posamične stripe. Zaradi tega je mogoče ta strip v bistvu še nekako najbolj odklonski od teh ostalih, če lahko postavljamo neke
vsaj približne vzporednice. Torej. Kot rečeno, ne smemo pozabiti Martina Mystera. Meni se zdi, da če pač gledamo ostale, mogoče še najmanj dodelana risba od vseh, ki smo jih uspeli videti, kljub temu, da ta tudi še danes obstaja, 82. leta je začel izhajati. Alfredo Castelli in Giancarlo Alessandrini sta začela in potem kar nekaj časa tudi še vlekla. Izšel je Martin Myster kar v nekaj epizodah tudi za Dark Horse Comics v ZDA. Sicer pa imamo zdaj že animacijo, pa videoigro, pa iz stripa so knjigo naredili, kar je izjemna, mislim, da redkost za to vrsten medij. Sicer pa on je zanimiv lik, on je pa kar vse, ali so kavboji, ali so to, ali so uno, ta je pa umetnostni zgodovinar, arheolog, antropolog, TV producent, zbiralec, pustolovec, kar vsega pomalanja, neodvisno kaj mu rata. In kljub temu, da je kar Američan iz New Yorka, je večino časa študiral v Italiji in se po Evropi tudi zato večino časa giblje. Tudi ta njegov priimek, ko on misli, da je iz Francije, da v bistvu potem njegov od dedka brat ga pokliče k sebi domov v Anglijo in tam ugotovi, da so v bistvu neke knjige, ki jih je on skrival pred njim, gre za nekega sopotnika Žila Verna in epizode v tej knjigi se imenuje nekako neki mistere. In ko so oni prekrivali njegovi predniki, ki so prihajali v Anglijo, so v bistvu se preimenovali tako, da so se prekrili v ta priimek, ki so ga našli enostavno v knjigi. Njegovo resnično ime je Martin Jacques Myster, zato je verjetno tudi predvideval, da je iz Francije. Starši pa so seveda umrli v nepojasneni nesreči z letalom, se pravi, ali jih nikoli ni bilo, ali pa so nekje vmes enostavno umrli. Njegov prijatelj, ki ga žal na tej sliki ni, je tudi zanimiv, namreč Java, ki je mutast, oziroma ves čas ima neke take zvoke, on se pač normalno z njim pogovarja, to je zelo zanimivo, ko njemu tako reče, si mislil na tretjo knjigo na drugi polici, in gre na en zame to tretjo knjigo iz druge police dol. On je pa dejanski neandertalski človek, to ni šala, zaradi tega, ker njega so našli v nekem takem umestnem mestu lucidnih senc v Mongoliji in so pač iz tam ga pač vzeli s sabo, ker to narediš z neandertalcem, če ga najdeš. Gremo še na tole Nathana Neverja, oziroma Nathan Never. Jaz imam en manjši problem s tem, kako izgovarjati ta imena, ker nikoli nisem zihar, ne jih po angliško, ne jih malo po italijansko izgovarjam, tako da recimo, da njemu... Pa imamo še ta srbo-hrvaški aspekt, kjer so vsi govorili Nathan Never, noben je govoril Nathan Never, ampak tale recimo je mogoče še med manj znanimi, ampak na našem področju še vedno prevajan, ker vsi pač, čez 30 naslovov je šlo že pri Sergio Bonelli editore in priznam, da res ne vem vseh nisem niti brala, kamoli, da bi jih dobili v slovenščini ali v srbo-hrvaščini. Tale je mogoče malo mlajša generacija, tale je iz leta 91, tudi še vedno izhaja, to je pa neki pol-agentsko kriminalna akcijska zgodba, pol pa neka distopija, kjer se meša s korporativno, detektivsko, noir, steampunk estetiko. Glavno vse, kar bi lahko malo zmešali skupaj, prodaja se pa mislim, da kot urbani krimič oziroma noir drama, politični thriller. Ma pa ogromno enih vplivov, seveda tudi ta, kljub temu, da smo že leta 91 vidimo noter, tako scene iz Blade Runnerja, od Isaaca Asimova, so tudi noter reference, glavnem Nidani. In ja, evo, zdajle smo že skoraj ura pa pol tukaj, tako da vas bom kmalu pustila brez skrbi. Tole, kar zdaj vidimo, je recimo, da
so skoraj vsi, ki imajo svoje lastne albume. Si upal kdo prešteti ženske, skoraj da ne. Mislim, da je takole 1, 2, potem pa 3, 4. In to je iz celega vesolja, da imajo ženske, ampak te so seveda pol iz kasnejših časov. Mislim, dokler je bil oče, se pravi Giovanni Luigi Bonelli še živ, niso niti razmišljali o tem. Ampak seveda, tako kot se naprimer pri superjunakih vidi, kako so ljudje pridobivali pravice tekom let. Tudi Wonder Woman je kasneje pristala in danes recimo v Marvel vesolju lahko vidimo tudi že danes zelo popularno Miss Marvel, ki je sicer druga generacija staršev iz Pakistana, kar je bilo v bistvu kar kontroverzno za par let nazaj, ko se je pojavila. Marvel kar tako zmeraj malo izziva, DC Comics gre bolj po teh ustaljenih tirnicah tega, kar že obstaja. No, teli, mislim, lahko jih jemljemo za kritične, jaz jih ne bi imala toliko za kritične, kot so odlični predstavniki svojega časa, se mi zdi. Se pravi, pri teh starejših se je sicer ta patriarhat ohranil, pri teh mlajših, kot vidimo, so že neke, modernejše smernice, kljub temu, da naprimer vegetarijanstva ne dojemam kot neke modernega trenda, ampak naprimer, da je Dylan Dog vegetarijanec, se mi zdi, glede na ostale, ki itak jejo surovo meso praktično, nekaj precej drugačnega. Torej, če povzamemo skupaj nekako, stripov je vsaj toliko, kot je tehle tukaj. Žensk, kot rečeno, praktično sploh ni, ali so bolj kot ne pasivne, ali pa rabijo pomoč. Moški liki so tudi, kot tlele vidite, pač beli moški nižjega razreda, za tegale, kakor nismo ziharne. Ponavadi so brez keša, noben o tem ne jamra, razen Dylan Dog. Zna biti zaradi tega, kot sem že rekla, zaradi tega, ker so stripi 2 do 3 evre in v bistvu pravzaprav lahko smo veseli, da pri nas, ki imamo precej slab stripovski trg, še vedno tudi oni ostajajo kot eni redkih stripov za odrasle v trafikah, ker poleg tega imamo v resnici Wingsice, ki so za otroški, recimo dekliški strip, ali pa Miki Miško, ali pa Toma in Jerryja, pa še tega bolj malo, odkar so ga tudi Hrvati malo na stranski tir dali. Vsake toliko pride kakšen smrkac ali pa oziroma kaj to, kar je bolj novega, ampak v resnici še danes so to edini stripi, no pa Asterixi so ponekod. Ampak z Asterixom je bilo očitno to sodelovanje že za časa Jugoslavije. Zato tudi stripek sem dala okoli, vidite, na eni imajo na zadnjih straneh reklamo za Asterixa, kjer si danes naprimer sploh ne mislimo tega, da bi lahko Asterix sočasno, takrat, ko izide, to se nazadnje zgodilo za Asterixa pri Piktih, se pravi, na isti dan, ko je izšel v Franciji, smo ga dobili prevedenega v slovenščini. No, zdaj v bistvu dve novi epizodi še vedno čakamo. Hkrati imamo pa vsaj nabor teh stripov, ki so nam na voljo in to je tudi en od razlogov, zakaj sem se danes odločila za dneve italijanske kulture, govoriti o Sergio Bonelli editore, ker se mi zdi, da kljub temu, da smo vsi nekako v kontaktu s temi stripi, jim mogoče ne dajemo tako velikega pomena. Sicer ločuje se tudi to, da mnogi ljudje pa mislijo, da je Alan Ford tudi del Sergio Bonelli editore, sam ni, to je pač Max Bunker, ampak o Alanu Fordu nekaj več v prihodnjem letu, kjer vam lahko dam že tudi informacije, da se pripravlja tudi ena mega razstava Alana Forda, ker ima Alan Ford v prihodnjem letu namreč 50 let svojega obstoja. Tako da to v letu 2019, jaz sem pa za danes končala, ker verjamem, da vam je mogoče že težko sedeti. Najlepša hvala vsem, da ste prišli. Vabim vas, da se udeležite mogoče še kakega dogodka iz dnevov italijanske kulture. Tukaj imate knjižice, v katerih je vse lepo razložen. Marko mi je prej zaupal, da če greste ob 8 na predavanje v knjižnico Otona Župančiča, vas čaka ob 9 tudi zakuska z vinom in z nekaj hrane. Tako da lepo vabljeni, hvala, da ste prišli.